Lepo pozdravljeni vsi, hvala, ker ste danes z nami. Kot že vsi veste, ta pretekli teden je potekalo Evropsko prvenstvo v dvorani, v atletiki in kot smo napovedovali, smo osvojili 2 kolajni, lahko bi tudi kakšno več, ampak cela ekipa je izjemno tekmovala. 2 srebrni dekleti, Anita in Tina sta z nami, tudi Lija Postolovski, Neo Filipič še čakamo. Seveda z nami je tudi prvi mož slovenske atletike, gospod Primož Feguš, predsednik strokovnega sveta Albert Šoba in v bistvu komaj čakamo, da nam povejo svoje vtise z tako za nas pomembnega dvoranskega tekmovanja, ki je zelo lepa napoved za poletno sezono, ki nas čaka svetovno prvenstvo v Budimpešti. Besedo pa predajam gospodu Primožu Fegušu. Ja, pozdravljeni, hvala, da ste se udeležili te tiskovne konference. Meni se sam smeni, ker v bistvu prvo največje tekmovanje v vlogi predsednika in kar 2 medalji, pa še potem dodatno 2 finali. Teda čestitam puncam, atletinjam, atletom, tudi trenerjem. Mislim, da smo sedaj v Istanbulu opravili veliko delo. Seveda postavili smo letvico zelo visoko in upam, da bomo v takem tempu nadaljevali tudi v preostanku sezone. Zadnjič na tiskovni konferenci smo malo namigovali na 2 medalje, čist direkciji jih nismo upali napovedati, ampak se je to uresničilo, tako da zelo dobro. Šuba je napovedal, pa tudi direktor je napovedal. Tudi direktor je povedal na tak način. Tako da še enkrat čestitke. Najboljš, da kar Lidija prevzame ta besedo, ker ste vide glavne akterki. Boš Anita, ti si druga tekmovala, no prva da izjava. Ja, v bistvu, ja, že pred Evropskim prvenstvom sem napovedala medaljo, vedela sem, da je dosegljiva. Iz kroga v krog sem pač napredovala v kvalifikacijah, v polfinalu sem končala kot prva. Taktično mislim, da sem vse teke izpadala popolno, tudi v finalu. In ja, žal je bilo samo kili, hočem sem malo premočno zame. Da ja, sem zelo vesela, da imam zdaj srebrno medaljo, to mi zelo veliko pomeni. Kolajna je v žepu. Čakate zdaj še svetovno prvenstvo, naslednje leto seveda Evropsko prvenstvo, olimpijske igre. Koliko bo zdaj lažje, kakšno breme je padlo v bistvu zdaj, ko pač si osvojila kolajno in sproščeno lahko greš naprej v poletno sezono? Ja, to, da imam zdaj medaljo, v bistvu ne pomeni, da vedno se zavedam, da bom mogla tako, kakor sem do zdaj napolno trenirati in pač se pripravljati na prvenstva in pač iti napolno vsak tek, ki ga bom imela. Ja, v bistvu me ta medalja ne razbremeni ničesar, ker to ne pomeni nič, to ni garancija za naslednjo medaljo. 400 metrov je zdaj dokončno preteklost? Ne, še vedno bom tekla na 400 metrov, ampak bolj zaradi treninga za 800. Najlepše hvala in še enkrat čestitke. Tina? Ja, kaj naj rečem, vsi ste videli, da sem bila po tekmi fejst razočarana. Na tekmo sem šla z mislijo o zlati medalji, to je bil tudi cilj. Nažalost mi tega ni uspel doseči in po tekmi je bila seveda prisotna jeza, ampak moram reči, da se je danes glava malo hladila. Včeraj sem tudi, ko sem prišla domov, dala na kup vse 4 medalje, tako da je bil zelo lep občutek. Ja, zdaj nas že razvajaš s kolajnami. Tvoje misli za poletno sezono so? Ja, definitivno bom želela skočiti še više. Pač to je vedno cilj, nimam pa tudi še medalji iz svetovnega prvenstva na prostem, tako da bom garala še naprej, da bom dosegla še to. Pač imam še veliko ciljev in načrtov in mislim, da še nekatere mi bo definitivno uspeli doseči. En med tistimi je tudi skok iz 5 metrov? Ja, to je seveda doživljenjski cilj. Imam še nekaj let kariere pred sabo, če mi bo zdravje služil, če ne bo nobenih poškodb, verjamem, da se bom temi definitivno približala. Zdaj, če mi jo bo pa uspel doseči, pa ne morem garantirati, ampak lahko samo povem, da bom
v naslednjih letih delala na tem, da definitivno dosežem da dosežem ta cilj, ki je eden izmed tistih glavnih, ki imam v mislih. Hvala, Tina. Čestitke še enkrat. Z nami je pa tudi Tinin trener, gospod Milan Kranjc, ki zelo čustveno doživlja vse Tinina tekmovanja. Kako ste doživljali dejansko Tinin boj za kolajno, za zlato kolajno in mogoče kakšno višino nižjo, ki jo ni preskočila, pa 4,75 v prvem in zelo dober skok na 4,85, kar je zelo dobra napoved tudi za prihodnost. Vejte, moram res Tini čestitati za to sezono, ker je bila celo sezono zelo na visokem nivoju. Praktično vse tekme so bile čez 4,70, čez 4,75 bi lahko rekel. Tako da je bilo normalno za pričakovati in tudi po najboljšem rezultatu v Evropi je bilo logično to, da štartamo na zlato medaljo. To smo poskušali, žal nam ni uspel. Za trenerja, tudi za mene, je vsaka tekma na nek način tudi nek stres, ker ti v bistvu hočeš svojemu atletu pomagati po najboljših močeh, da na samem terenu je on sam, on sprejema odločitve, on mora narediti, on se tudi bi najboljši naredil in tako da je sigurno neka vznemirjenost prisotna in ampak je to del tega našega dela in kaj ne rečem, je prijetno in s tem živimo in delamo, da bomo poskušali in pomagali tem našim atletom, da tudi uresničijo svoje cilje, ki so se jih zadali. Najlepša hvala, pa želim vam čim manj živčnosti na naslednjih tekmovanjih, Tini pa da prepričljivo skače, da bo malo prešparala trenerja. Z nami je tudi, oziroma na Evropskem prvenstvu je nastopila tudi Lija Poskalovski v skoku v višino. Lija, lani si bila finalistka svetovnega prvenstva, Evropskega prvenstva, tudi v Istanbulu si imela željo po finalu. Žal ni se išlo, ampak tudi to so izkušnje za prihodnost. Jaz sem v bistvu res hvaležna za novo izkušnjo. Na prvenstvu sem bila dobro pripravljena, tudi tehnično so bili skoki dobri, ampak pač tokrat se mi žal ni šlo, ampak to mi je dodatna motivacija za naprej, da pričnem ponovno trenirati zdaj za novo sezono. Skoki ponovno čez 192? Ja, definitivno si želim realizirati to, česar sem sposobna v naslednji sezoni. Vsem tem pa mi želimo predvsem poletno sezono brez poškodb, pa veliko osebnih, pa tudi državnih rekordov. Zanimivo bo slišati tudi predsednika strokovnega sveta, Alberta Šobo, in njegov pogled na našo ekipo v Istanbulu. Lep pozdrav z moje strani. Ja, zdaj, kot je Juri rekel, da sem jaz napovedal 2 medalje, nisem pa napovedal samo 2 medalje, napovedal sem tudi 2 uvrstiti do 8. mesta in vse se nam je izšlo. Jaz sem napovedal tisto, kar sem verjel. Jaz sem verjel tako v medalje kot 2 uvrstitve do 8. mesta. Ne bom o imenih, kaj sem imel v glavi, ampak to smo realizirali. Jaz mislim, da kot vedno bi lahko bilo še malo boljše, recimo Lija bi lahko bila, tudi njo sem imel v glavnem v mislih, da bi lahko bila med tistimi, vsem se redko kdaj izide, tukaj se nam je šlo večinsko. Tako da jaz mislim, da ni človeka, ki bi bil nezadovoljen recimo z uvrstitvami in z nastopi naših, predvsem atletin. Atleti so mogoče malo slabše tekmovali. Res pa je, da so atleti tudi prišli na Evropsko prvenstvo v tisti zadnji, ne polovici, ampak četrtini in od njih res nismo mogli pričakovati nekih vrhunskih uvrstitev. Malo bi repliciral recimo na Tino pa na Nito, najprej na Nito, 400 metrov. Jaz sem se z njenim trenerjem že pogovarjal, da bi mogoče ona na Evropskem ekipnem prvenstvu nastopila na 400 metrov in on se s tem strinja, zdaj mora se še Nita seveda. Jaz upam, da se bo, ker to je predvsem ekipa, gre za ekipno tekmovanje, ne za posamično, kar se tiče pa Tine, Tine.
vsaki stvari je nekaj dobrega, pa nekaj slabega. Ne? To, da ni uresničila svojega cilja, sam pomeni, da ga hotela na naslednjem evropskem prvenstvu in bo grizla še toliko časa, dokler ne bo evropska prvakinja. Tako da jaz mislim, da ni vse slabo, kar se je zgodilo. Ne? Kar se poletja tiče, tako kot sta že obe dekleti povedali, ne, to, kar se zdaj zgodilo, nima nič s poletjem, ker vmes je še eno pripravljeno obdobje, marsikaj se lahko zgodi, upam, da samo dobre stvari. Verjamem pa, da bojo polet tudi fantje dodali svojo mero medalj in da bo naša ekipa vsaj tako uspešna. Mogoče ne po medaljah, ker to je vsem svetovno prvenstvo, pač pa po zadovoljstvu in, bom rekel, Atletske zveze Slovenije in medijev in samih atletov in atletin. Je pa zelo pomembna tekma, saj z mojega vidika, kot šefa stroke, Evropsko ekipno prvenstvo, ker upam in zdaj apeliram na vse atlete in atletinje, da bodo res dali vse od sebe, ne samo v enem teku, ampak v dveh disciplinah ta najboljši. Jaz sem se že pogovarjal s trenerji, da to moramo gledati tako, kot če bi rekel, Dončić je prvi dan nastopil, drugi dan je pa utrujen, pa ne bo drugi dan nastopil. Jaz upam, da bojo naši najboljši atleti in atletini nastopili prvi in drugi dan in da bo res ekipa popolna in da bo res uspeh maksimalen. To z moje strani. Hvala. Najlepša hvala. Kot je rekel tudi predsednik stroke, še dve atletini sta zelo uspešno nastopili, med njimi je tudi v troskoku Neja Filipič, ki je osvojila 5. mesto. Tantum Verde lajša bolečino in oteklino pri vnetju v ustni votlini in žrelu. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali s farmacevtom. In Maruša Mišmaš, ki je osvojila 8. mesto, žal je danes ni z nami, ker je danes že zbolela in se ni mogla udeležiti tiskovne konference. Neja, pred Istanbulom si imela precej težav z poškodbo, si poskušala tekmovati, nisi bila najbolj zadovoljna s svojimi nastopi, ampak v Istanbulu se je nekako šlo. Ja, mislim, da sem v Istanbulu pokazala nekak maksimum, kakor sem ga lahko glede na pretekle rezultate sezone. Uspela mi je najprej uvrstiti v finale, kar se mi zdi, da je bila najtežja stvar, potem pa, ko sem enkrat imela možnost nastopati v finalu, mi je uspel super prvi skok, tak, kot sem si ga vedno želela, in sem imela še nekak 5 skokov, kjer sem poskušala napadati to, kar sem lahko in nekako izboljšati rezultat. To mi potem ni uspel, je pa 5. mesto še vedno ena uvrstitev, za katero sem kar vesela in ker je to tudi najboljša uvrstitev moje kariere. Tako da upam, da ste tudi vi, no. Jaz sem ti čestital. Si še enkrat dokazala, da pač na največjih tekmovanjih najboljše tekmuješ. Mi pa samo ti želimo pač predvsem sezono brez poškodb, čim več skokov čez 14 metrov v poletni sezoni. Hvala. Za konec pa prosim še za izjavo direktorja Atletske zveze Slovenije Nejca Jeraša, ki je bil tudi z nami v Istanbulu, navijal je, spremljajo tekmovalce in pač tudi malo iz ozadja, iz pisarne pripravljajo se na to prvenstvo. Lepo pozdravljeni tudi v mojem imenu. Jaz bi na tem mestu še enkrat res čestitil vsem članov reprezentance, se pravi evropskima podprvakinjama, Aniti in Tini, Neji za 5. mesto, seveda Maruši Mišma za 8. mesto in tudi vsem ostalim. V Istanbulu se je čutil ta ekipni duh, dober ekipni duh, ki verjamem, da se bo stopnjeval, tako da bomo na ekipnem Roskem pokazali svoj pravi jaz, svojo pravo kvaliteto, da bomo zadovoljni tudi samimi rezultati v poletni sezoni. Letvica je visoko postavljena, že lansko leto smo govorili eno izmed najuspešnejših sezon v zgodovini slovenske atletike, zdaj smo to samo potrdili oziroma nadaljujemo s takšnimi rezultati, tako da verjamem, da nas bojo atletinje razvajali še celotno letošnjo leto in tudi v prihodnje. Reprezentanca, vsi atleti so še mladi, tako da bojo še nadaljevali tudi svojo kariero, tako da verjamem, da se ni bati
za vrhunske rezultate tudi v prihodnosti. Na tej točki bi povabil tudi predsednika, da izpeljemo še tisti birokratski del oziroma tisti lep del samih osvajanj medalj. Kot veste, je na Atletski zvezi sprejel pravilnik o denarnih nagradah za osvojene medalje na najvišjih tekmovanjih članskih kategorij. Tako da bi tudi povabil predsednika, da izroči te čeke, in sicer skladno s pravilnikom obe dobitnici dobita sredstva nagrado v višini 4.000 evrov, 50% dobi tudi trener. Onitek zdravilni lak za zdravljenje zmernih do blagih glivičnih okužb nohtov. Brez piljenja, brez odstranjevanja laka. Onitek. Resne težave imajo lahko tudi enostavno rešitev. Pred uporabo natančno preberite navodilo o tveganju in neželenih učinkih, se posvetujte z zdravnikom ali farmacevtom.